Medvoška knjižnica je postala osrednja kulturna ustanova v občini, kjer se predstavljajo številni avtorji in umetniki. Lansko leto, tik pred razglašeno epidemijo, so bili s planinskim publicistom Medvoščanom Dušanom Škodičem že dogovorjeni za predstavitev njegove knjige Smeh z gora, pa se je ta po spletu okoliščin zgodila šele ta ponedeljek. Navdih za 17 zgodb, ki jih opisuje v knjižni uspešnici, prvotna naklada je namreč skorajda razprodana, pa je dobil tako v svojem planinskem izkustvu, kot v pripovedih prijateljev in znancev. Dušan Škodič, gornik z dušo in srcem, je svojo pisateljsko žilico odkril razmeroma pozno, šele kot srednješolec. Nekako pisati sem začel šele v srednji šoli, kar se je pa izkazalo za kar dobro, ker sem na maturitetnem eseju sem dobil nagrado kot najboljša naloga je bila. Drugače pa sem doma iz, bom rekel, hribovske familije, moj oče in tudi stric sta bila alpinista, svoj čas pa oče je izdeloval gojzarje, tako da mi je bilo to nekako že položeno. Namesto na morje smo hodili ponovati v hribe. O svojem otroštvu in mladosti, preživeti pod gorami in na strmih planinskih poteh rad spregovori z ljudmi, ki jih zanima, od kod mu strast pisanja o gorniški tematiki. Pisateljsko strast pa izživi kot dopisnik in urednik naše najstarejše gorniške revije Planinskega vestnika. S tem sem se veliko ukvarjal, tudi kot vodnik, kot gorski stražar in tako naprej v društvu in posledica je bila seveda pisanje vseh raznih zgodb in doživljajev in kasneje tudi bolj strokovnih člankov. Knjiga, ki jo je tokrat predstavljal v Medvoški knjižnici, je humorno obarvana zbirka zgodb s planin s pomenljivim naslovom Smeh z gora. V njej je 17 zgodb, večina zapisana pa po njegovih lastnih prigodah. To je moja 4. knjiga, vse so bile sicer različne, ampak vse se dotikajo gora. Tako da ena je bil planinski roman, ena je planinsko-zgodovinski vodnik, ena so zgodovinske zgodbe po resničnih dogodkih v naših gorah, no in ta je pa zdaj nekako antipod pa vesele, dobre, srečne zgodbe. Dušan Škodič pravi, da se bo vsak planinec zagotovo našel v kateri od zanimivih prigod, ki se človeku lahko pripetijo tam, kjer, kot pravijo, ni greha. Vse gore so v bistvu tako kot življenje, polne so naključij, preobratov in vsega, vendar pa je res, da humor v gorah je drugačen kot v dolini, kajti gore so le nek resen poligon, medtem ko dolina je pa bolj varna. Knjiga Smeh z gora pa ni zgolj prijetno razvedrilo, ampak nosi tudi sporočilo bralcu. Publicisti, pisci si vedno vzamemo nekaj prostora tudi za fikcijo, ampak bolj mi je pomembno, da je tukaj, čeprav govorimo o nekih zabavnih zgodbah, tudi nekaj skritega sporočila, se pravi, so tukaj izkušnje, so osebna doživetja in pa predvsem nastavljanje ogledala. Dušan Škodič pravi, da se v gorah vsak dan pišejo nove zgodbe in ker se drži reka nikoli ne reci nikoli, se prav lahko zgodi, da bo napisal še kakšno podobno knjigo. Gradiva zagotovo ne bo zmanjkalo. S pojavom tako imenovanih korona planincev, jaz mislim, da vse skupaj ena komedija lahko nastane iz tega in bi pravzaprav zaslužila. In tudi bi se dalo eno knjigo napisati, ampak tega je veliko. Pravzaprav smo v Planinskem vestniku celo naredili natečaj za najboljšo koronsko zgodbo, kajti v gorah smo posebej lani srečevali ljudje, ki dejansko niso imeli pojma o hribih, ker gore so bile nekako zatočišče, kamor je šel lahko vsak, da se je malo pomiril po tej pandemiji in seveda prišle so neke komične situacije. Na srečo pa ni bilo nekega silovitega povečanja nesreč v gorah, čeprav so pa reševanja pa postala verjetno tudi humoreske zase. In kakšen bralec bo užival ob prebiranju zgodb v knjigi Smeh z gora? Predvsem ljubitelj življenja, kajti se pravim, gore so samo preslikane, dolina in obratno. Tako da je za stare in za mlade. Vsi se najdejo noter in pravzaprav kar ne samo iz doline v hribe, to tudi doživljamo. Knjigo Smeh z gora krasijo tudi čudovite ilustracije Milana Plužareva, s katerim Škodič sodeluje tudi pri Planinskem vestniku. Te dni pa Dušan Škodič ne predstavlja samo te knjige, ki je šla že lani,
Ob 100-letnici podpisa Rapalske pogodbe je napisal planinsko-zgodovinski vodnik Meja na razvodnici, v kateri so opisani dostopi do vseh 61 glavnih mejnikov Rapalske meje, ki se nahajajo na ozemlju Slovenije.